Zdravo, Urška tukaj. Danes strežem testenine špargli. Testenine so ravno prav kuhane. Zelo okusne je tole. Panceto na drobno narežemo. In jo do hrustljavega popečemo. Nisem uporabila dodatne maščobe, ker je sama panceta že dovolj mastna. Hrustljavo spečeno panceto damo na papirnato servieto, da popije odvečno maščobo, da bo panceta še bolj hrustljava. Na maščobi, ki je ostala, bomo popekli piščanca. Tele piščanče mini fileji so pakirani v kontrolirani atmosferi, zato jih ne rabimo prati. Jaz jih narežem na manjše koščke, lahko pa uporabimo kar cele fileje. Piščance zlato popečemo. Medtem, ko se piščanče meso peče, si mi pripravimo špargljev. Uporabila bom vršičke špargljev. Stebla na drobno narežemo, vršičke pa kosimo cele. Ti zapečeni ostanki bodo pa obogatili našo omako. En strok česna bom uporabila še. Lahko ga narežemo z nožem ali pa uporabimo bližnjico. Popražimo le toliko, da česen zadiši. Dodamo šparglje. Samo na hitro popražimo, par sekund. Za 400 g testenin potrebujemo 4 litre vrele vode in 4 žličke soli. Katere? Ko kuhamo testenine, mora voda vreti. Drugače bodo testenine kašaste in lepljive. In potem jih pogosto mešamo. Te testenine se kuhajo 3 do 4 minute, zato hitro dokončajmo našo omako. Jaz bom uporabila še malo vina. Vino bo poskrbelo, da se bodo ti zapečeni ostanki postrgali na posode. Kolikor ne marate vina, ga ne rabite dodati, jaz ga dodam, ker mi je všeč malo kisega okus omake. Tako, zdaj pa dodamo še smetano. Vse skupaj solimo, popramo. Kako to diši. Šparglji morajo biti čvrsti na obris, ne razkuhani. Od testenin odzamemo 2 do 3 decilitre škrobne vode, to bomo dodali k omaki, ker testenine morajo biti sočne. Če piše na embalaži, da se testenine kuhajo 3 do 4 minute, je fajn, da jih kuhamo kakšno minuto manj, da jih pokuhamo potem še v omaki. Premešamo vse skupaj. Dodamo še mlado špinačo.
barve in škrobno vodo. Vse skupaj pokuhamo še približno minutko, da špinača omeje in potem takoj postrežemo. Še malo parmezana ali grana padano sira lahko uporabimo. Kako diši, noro. Zdaj pa takoj postrežemo. Piščanca bi lahko komot izpustili. Se nisi nič lahko.